No, res je, mi imamo kar nekaj projektov z sosednjimi občinami, med drugim pa tudi z Rogaško Slatino. Zelo dobro sodelovanje je na vseh področjih, tako da cestno infrastrukturo smo praktično na vseh koncih obnovili, imamo novo. Se pravi, ta dva dela cesta, ki sta zdaj odprta, sta zelo pomembna. Pri nam še imamo en odsek, približno 1,5 km za odpreti, ga bomo tudi v naslednjem tednu odprli. Rad bi povedal, da imamo tudi še en skupni projekt, ki je še večji, se pravi skoraj 6 milijonov evrov vreden izgradnja kolesarskih stez med Rogaško in Podčetrtkom. Poleg tega pa še dva, tri projekte, ki jih imamo s sosednjimi občinami Šentjurjem in Kozjem, tako da občina Podčetrtek izredno dela na te povezovalnosti. Seveda pa tudi aktualni razpis, ki je bil, ki so bili nekako vezani, da so točke bile povezane z razvitostjo in z cestami. Skratka, točke, ki smo dobili, smo lahko dobili tako veliko število, da smo lahko skupne projekte tudi uveljavljali.